Na današnji novinarski konferenci, ki jo je pripravila Gospodarska zbornica Slovenije, so predstavniki zbornice in podjetij predstavili dejanske razmere v kovinski industriji, elektronski in elektroindustriji ter industriji kovinskih materialov in livarn, spregovorili pa so tudi o tem, na kakšen način vlada še dodatno obremenjuje gospodarstvo. Pozdrav, najbrž ni nobena novost slišati na gospodarski zbornici oceno, da slovensko gospodarstvo deluje v zelo nekonkurenčnih pogojih poslovanja. Tudi ni novost, da za to oceno najpogosteje navedemo med drugim poleg domačih analiz in anket tudi poročilo o konkurenčnosti Svetovnega gospodarskega foruma, ki ga vsako leto izdajajo in po katerem ima Slovenija na številnih področjih vrsto slabosti. Med 142 državami smo, recimo, ko merimo trg dela, zunaj stotice, ko merimo dostop do kapitala, zunaj stotice, ko merimo učinkovitost javnega sektorja, zunaj stotice, in ko merimo obremenjenost gospodarstva, zunaj stotice. Zunaj stotice pomeni, da tudi med prvimi stotimi državami, med 142 državami nismo. Industrija, ki zaposluje delavce, ki so člani sindikata SKEJ, je hrbtenica slovenskega gospodarstva. Ta industrija je pretežno izvozno usmerjena in Slovenija se lahko, da imamo še take zahteve, za razmerje, kot jih imamo, to pa pomeni, da imamo še relativno stabilnost, ko gre za financiranje javnega sektorja, ko gre za socialni razvoj, se ima zahvaliti slovenskemu izvozu. In ta industrija deluje v globalnih razmerah. V razmerah, kjer je vsak dan imperativ poslovanja dvigovanje svoje konkurenčnosti in nižanje svojih cen. Žal je tako, da smo mi v glavnem dobavitelji in podobavitelji velikim blagovnim znamkam. In te velike blagovne znamke se trenutno soočajo z recesijo. Najbolj se to pozna pri italijanski avtomobilski industriji, ne samo pri Fiatu, pri vseh tistih, s katerimi mi delamo. Italija je pa naš drugi zunanje trgovinski partner. In Fiat bo recimo za več kot 15% zmanjšal proizvodnjo avtomobilov. Podobno je z francoskimi proizvajalci avtomobilov. Nemški proizvajalci se držijo zelo dobro, vendar se držijo predvsem na račun tega, ker imajo dobro mrežo dobaviteljev in podobaviteljev in te, kar naprej stiskajo s cenami. Vsako leto za nekaj odstotkov moraš svoje cene znižati, če ne izpadaš iz tega kroga. Torej v razmerah, ko imamo praktično negativno rast obsega pri naših poslovnih partnerjih, zahtevati rast plač, kot da bi bili na Kitajskem, ki imajo 8% rast GDP-a, je po našem mnenju največji možni udarec naši konkurenčnosti. Udarec, ki bi pripeljal do tega, da bi se kar še nekaj naših podjetij usulo, zmanjšalo svoj obseg poslovanja pri nas in pač preselilo svojo proizvodnjo v druge regije. In ne nazadnje, te panoge so v zadnjih 4 letih, se pravi po nastanku te globalne krize leta 2008 v drugi polovici, zmanjšale število zaposlenih za preko 15%. Se pravi neposredno dvigovanje plač, že sam dvig plač, minimalne plač v letu 2009, je ogrozilo kar nekaj delovnih mest. In vsako nenormalno dvigovanje delovnih plač bo povzročilo, da bomo mi še dodatno izgubili delovna mesta. Mi pa vemo, da imamo v tem trenutku v Sloveniji že preko 120 tisoč brezposelnih, da nimamo tujih vlagateljev, ki bi v Sloveniji dodatno zaposlovali, da domača podjetja zmanjšujejo obseg zaradi tehnološkega razvoja, pa žal tudi zaradi tega, ker tudi sama selijo svoje obrate v okolja, ki so prijaznejša in ne nazadnje tudi brezposelni ali pa tisti, ki imajo neke ideje, recimo zbrani okoli slovenskih univerz, se v Sloveniji ne odločajo za samo zaposlovanje, ker so pogoji poslovanja tako zapleteni in seveda nekonkurenčni. Zato smo zaskrbljeni zaradi teh zahtev sindikata in upam, da bo v nadaljevanju prevladal razum, razsodnost, ker mi cenimo sindikalnega partnerja
ki danes organizira te demonstracije pred našo zbornico, kot kompetentnega, kot realnega, kajti izhaja iz realnega sektorja, kjer se zaposleni tudi sami ukvarja z vsemi temi problemi, ki sem jih jaz naštel. Naj mogoče končam to svoje uvodno razmišljanje še z informacijo, da smo mi sami povabili sindikate, še preden so nas s policijo uradno zaprosili za dovoljenje, da pridejo sem, ker mislimo, da je prav, da tudi na ta način zbližamo stališča in pospešimo pogajanja, zato da bomo prišli do nekih realnih odločitev. In prepričan sem, da bo danes ta demonstracija tukaj potekala dostojanstveno. Mislim, da lahko računamo tudi na njihovo organizacijsko sposobnost organiziranja take zahtevne preditve v tem času, ki je zelo turbulenten in čustveno zelo obremenjen v Sloveniji, zato da bodo tukaj izpadle te demonstracije kot poziv k nekemu pogajanju in iskanju kompromisa, ki bo ohranil konkurenčnost slovenskega gospodarstva na eni strani, na drugi strani pa tudi ohranil delovna mesta. V tako zaostrenih razmerah, ko si prizadevamo za globalno konkurenčnost slovenskega gospodarstva, država mrzlično išče nove javnofinančne prihodke, pa vendarle v času recesije gospodarstvo vsak dan znova nalaga nova bremena. Novoletna poslanica vlade se je 3. januarja je bil sprejem akta o dvigu prispevka za zagotavljanje podpor pri proizvodnji električne energije, na kratko iz obnovljivih virov energije, in za katerega terjamo, da ga prikliče. Ta energetski prispevek je namreč v povprečju povečala za 316%, za visokonapetnostni odjem celo za 392%. Ob že tako visokih davčnih obremenitvah stroškov dela, po katerih smo Slovenija EU 26 na 10. mestu, ko država veča trošarine in širše okoljske dajatve, po katerih smo na 3. mestu med EU 27, pa energetske dajatve, pri katerih smo med EU 27 na 1. mestu, še dodatno povečuje, in to na račun energetsko intenzivne izvozne industrije v velike meri v mešani in tuji lasti. Vlada je šla v tem posegu v ekstrem, ki nerazumno ogroža globalno konkurenčnost določenih panog. Ogorčen je v industriji, metalurški, papirni, kemijski, je ogromno, enormno. Ogorčeni smo nad postopkom sprejemanja akta, v katerem učinki sprememb očitno sploh niso bili ocenjeni. Čeprav v preambuli akta vlada zagotavlja, da je bil usklajen z zainteresiranimi javnostmi, da bo imel učinek na male in mikropodjetja, ne pa na javni proračun. Bo pa zagotovil sredstva za izvajanje podporne sheme v Centru za podpore pri Borzenu za proizvodnjo električne energije iz obnovljivih virov za upravičence do teh podpor. Po vsebini gre za polnjene proračunske luknje, po aktu za 160 milijonov evrov, po naših informacijah v 3 letih za 300 milijonov evrov. Država potrebuje vir za 700 objektov iz tega naslova izgrajenih oziroma sklenjenih pogodb v letu 2011 in za 1500 v letu 2012. In ker je v projekt stopala povsem očitno brez okvirov vzdržnega financiranja leti. In to za cilje postavljene do leta 2020, ki jih konkretno na področju fotovoltaike močno presegamo že danes. Je kdo potegnil zavoro in bo kdo v zvezi s tem prevzemal kakršno koli odgovornost? Podjetja, ki jim vlada zato izstavlja račun, energetsko intenzivna podjetja, menijo, se sprašujele in država s tem postavlja vojno napoved ali bolj sprejemljivo, da ni vedela, kaj dejansko sprejema. Dodatni stroški za metalurško, papirno, kemijsko industrijo so v času recesije namreč enormni. Konkretno, Akroni Jesenice preko 2 milijona evrov, Štorestil 1 200 evrov, Metal Ravne 700 tisoč evrov, skupaj tri jeklarske družbe 4 milijone evrov. Papirna industrija, Paloma 372 tisoč evrov dodatnih stroškov, Papirnica Velce 260 tisoč, Vipa 573 tisoč, skupaj papirna industrija 2 milijona 300 dodatnih energetskih obremenitev. Polovica kemijske panoge 2 milijona 800 evrov dodatnih stroškov. Poleg tega
papirniški industriji za eno odločitvijo to in še dodatnimi napovedanimi dvigi trošarine energente za nadaljnih 50% povzroča dodatne stroške na nivoju izgube v letu 2011. Če k temu dodamo še druge napovedane dvige trošarin, na primer na sladke pijače, ki zadevajo drugo industrijo, in še druge ukrepe za polnjene javnofinančne blagajne, je slika razmer, v katerih delujejo podjetja, toliko ostrejša in slabša. Država se očitno ne zaveda odgovornosti za posledice, ki jih s takimi ukrepi povzroča. Zmanjšanje izvoza, odločitve lastnikov o zamrznitvi investicij ali selitvi kapitala v tujino, najmanj selitve proizvodne v sestrska podjetja, skratka, zmanjšanje delovnih mest. Kako gledajo na to investitorji, tudi potencijalni, da se z enim ukrepom vlade poslovno okolje enormno podraži, predvsem pa, da je povsem nepredvidljivo, je retorično vprašanje. Zato pozivamo vlado, da svojo odločitev v zvezi z dvigom prispevkov za OVE omakne, najde za to druge vire in jo pozivamo, da nobene druge spremembe ne bo sprejemala tako, brez utemeljenih ocen, učinkov, usklajenih tudi s stroko, ki o tem kaj ve. Dejstvo je, da so obnovljivi viri prioriteta Slovenije, ker nas k temu zavezujejo evropski mednarodni cilji podnebnega paketa. Pa vendarle, naj se ti objekti zgrajujejo gospodarno in naj se subvencijske scheme izvajajo tako, da ne bodo ogrožali konkurenčnosti ostale industrije. Industrija terja zanesljivo, konkurenčno in trajnostno oskrbo z energijo, ne pa enormnih obremenitev iz tega naslova. Jaz bi se mogoče v kratko navezal na predsednika gospodarstva zbornice Jožefa Avbrško. Konkurenčno okolje, ki se zadnja leta samo še zaostruje v Sloveniji, je iz dneva v dan nekonkurenčno do naših konkurentov, ki jih imamo praktično po celem svetu. Ne samo v Evropi, ampak na trgih Daljnega vzhoda in tudi na drugih trgih, kot je Južna Amerika in Srednja Amerika. Kovinsko-predvalna industrija je pretežno izvozna industrija. Še ravno tudi v Sloveniji je delež nezanemarljiv, ampak je pretežno izvozna industrija in naša konkurenca je v tujini. Mi se imamo z vedno večjimi stroški, ki nastajajo pri našem poslovanju in sicer v veliki meri so tudi ti stroški povezani z našim trgom dela, ki je praktično popolnoma neprožen. Mi se ne moramo ozvati čez noč, mi se ne moramo ozvati v roku enega leta na nek izziv, ki se na trgu pojavi, in bi terjal od nas ukrepe, ki bi nam omogočali, da znižamo stroške in pripeljemo firmo koliko se da nepoškodovano preko neke krize, ki se pojavi. Mi moramo izpostaviti tudi to, da nekega velikega potencijala za optimiranje stroškov nimamo. Mi smo v zadnjih 15-20 letih tudi z velikimi investicijami upeljali naše firme do tega, da so tehnično, tehnološko, praktično na nivoju, pa mogoče celo pred nekaterimi konkurenčnimi firmami tudi v Zahodni Evropi. Vendar, zopet, ko pogledamo naše konkurenčno okolje, ugotavljamo, vsaj tudi po tej zadnji krizi, bančni sistem je otežil ali pa nekateri prej celo zaostavil financiranje našeg gospodarstva. Obrestne mere, ki jih moramo mi plačevati za financiranje tako investicij, kako tudi obratnih sredstev, so vsaj 2-3 odstotne točke više, kot jo ima naša konkurenca v Evropi. Kar se pa sveta tiče, oziroma Daljnega vzhoda, pa v bistvu ugotavljamo, da bo še minilo kar nekaj let, da bomo lahko rekli, da je ta trg se približal našemu in da bi ta konkurenca, ki prihaja od tam, ne bila več tako velika konkurenca.
Če se obrnem ali pa dotaknem zahtev, ki jih sindikat SKEJ postavlja tokrat, mogoče zelo v takej plastični zadevi, kolikor mi damo ponudbo našim kupcem takšno kot recimo tako ostro, kot je SKEJ postavil danes do nas, nas niti ne vzamejo v pogovor. Ne moramo se niti pogovarjati, nas izločijo in enostavno nas niti ne pokličejo, da bi poskušali kaj se dogovarjati pa spuščati mogoče pogoje. Druge je mogoče potrebno izpostaviti to, ne, da od leta 2008 do 2011 smo dodano vrednost za zaposlenega povečali z indeksom 108, stroški dela za zaposlenega indeks 111 in plača za zaposlenega indeks 112. Torej tudi tu gremo v razkorak in enostavno z obremenitvami dodatnimi, ki jih je gospa Oberšek omenila, postajamo nekonkurenčni in verjetno so potem indici ali pa ideje, da se proizvodna seli iz Slovenije toliko bolj v tema sestankov in strateških planov, ki jih imamo za naslednje leto. V letih 2008 do 2011 se je kumulativna inflacija povzpela na 10,2% povprečna leta. V tem času je v elektroindustriji so narasle plače za celih 18% v nominalnem znesku in kar je najbolj pomembno in želim posebej poudariti, je realna rast plač, torej nad inflacijo bila 8%. To govori samo po sebi, ali so podjetja plačevala delavce tam, kjer je bilo to možno, jih nagrajevala. In tukaj številke govorijo same po sebi. Ob tem pa moram povedati, da je dodana vrednost v absolutnem smislu v času, o katerem govorimo, torej od 2008 do 2011, narasla v dejavnosti C27 električnih strojna prav komej za 1,3%, v C26 v elektronskih napravah pa žal še ni dosegla ravni iz leta 2008 in je razlika oziroma primerjalno gledano skoraj 22%. Drži, da so v letu 2012 plače od januar do oktobra tudi rasle, manj, pa vendar, tako da beležimo v tem času ni cela 8% realno rast, pa vendar realno, kljub temu, da so bila naročila zniževana in so bili tudi zamiki. In nakratko še mogoče dva podatka. Povprečna plača januar-oktober 2012, to je uradni podatek, tudi to imate v gradivu, je okrog 1300 evrov. To govori samo po sebi o tem, kakšne plače so v elektroindustriji, kjer se to zmore in kjer se to lahko naredi. Jaz ne bom govoril o nekem povprečju, ampak bom govoril na primeru podjetja, iz katerega prihajam. To je podjetje z 230 zaposlenimi, prihajam pa iz dravsko-pomorskega področja, torej iz področja Poljčan. Naša firma je razvojno in proizvodno usmerjena. 100%, kar proizvedemo, izvozimo. Niti en naš izdelek ni nižjega cenovnega razreda. Vse je srednje, više ali visokega razreda. Bomo rekel, s kvaliteto nimamo nobenih problemov. Popraševanj imamo ta trenutek dovolj. Vendar, ko se pojavimo mi z ponudbami našim, trenutno so naši trije fantje ravno v Nemčiji in sem včeraj govoril z njimi, kakšna je situacija, padamo skozi, nismo več konkurenčni, da bomo povedal samo primer. Cena ure, s katero jaz razpolagam delavca v proizvodni, ki mi presega 1% normativ, moram računati za lansko leto 8,7 evra, z tem, kar nam zdaj napovedujejo za letošnje leto, je 9,16 evra, bruto, govorim, in s tem, ko jaz dodam še ostale stroške, pa pridem kot ponudnik k mojemu potencijalnemu kupcu, redko kje pridemo skozi. Povem vam, imamo letno realizacijo cirka 20 milijonov evrov, popraševanj, ta trenutek imam med, vam zdaj govoril hipotetično, ker se številke pač ene navaje take, drugi take, glede količin, je med 16 in 22 milijone evrov. Ampak sem prepričan, da od tega ne bomo dobili niti mogoče desetino. Prepričan. Zato, ker vem, kakšna je situacija, ker sem bil pri razgovori zdrav, kako reagirajo. In kaj se dogaja še v okolici, da vam povem. Pri nas imamo cunami. V Poljčanah smo ostali edino večje podjetje, vse je šlo v stečaj,
In v enem letu sem dobil 700 prošenj za zaposlitev. Od teh je, tudi imam podatke, 41,6% vseh prošenj je pete, šeste ali sedme stopnje. V proizvodnji delajo magistri ekonomije. Imam 8 trenutno diplomiranih, ki mi delajo za proizvodnim traku. Ta trenutek je v proizvodnji. In vzamem vse mojstre in vse. Imam 30% ljudi, ki imajo peto, šesto ali sedmo stopnjo izobrazbe. Ljudje mi jokajo, iščejo veze, kličejo mene, kličejo kolega, pravi, daj mi spravi tega in tega v službo. Ne gre. Po drugi strani pa vem, da bi bila šanse, če bi mi ustavili, tudi bom rekel, zdaj konje in zajezili stroške. Jaz sem prepričan, da bi mi od teh projektov lahko dobili precej in tu je potencijala za tem, kar sem govoril, najmanj za 100 delovnih mest. Definitivno garantiram. Ampak na drugi strani, če upoštevam te stroške, zdaj pa da računam še, da bom moral še upošteva, da se bojo stroški dražili, jaz moram mojemu kupcu povedati, dragi moji, zadeva bo šla drugo leto gor. Da ne bom zdaj navajal, pogovarjam se z resnimi firmami in koncerni, ker sem rekel, da niti en naš izdelek ne gre v cenovno nizko področje, niti eden. Razvijamo in proizvajamo za znamenite firme, pa ne bom navajal koga. To je situacija danes. Kovinski pravno proizvodno, Kovin to zabravi metrologija, kjer spadajo vse tri jeblarne in portalu in pa seveda vse ljubarne slovenske. V tem segmentu je lahko, je težko reči, kje je tisti problem, ki je največji. Velik problem je v metrologiji, so okoljevarstveni problemi, vsa ta dovoljenja, potem je seveda energija in vsa ostala proizvodnja iz tega. To se pravi, investicija, to je industrija, ki zahteva vedno investicije, se pravi, vedno imaš neko ozko grlo, ki ga moraš zapolniti. Se pravi, vedno je potreben denar za tisto ozko grlo, kar jaz poznam, ker sem že 35 let v tej industriji, to vem. To se pravi, industrija ta dela dobro, ni slaba, naročila se raz zdaj v tem delu, v zadnjih 2-3 mesecih in naprej, so pa, je pa število naročil pa manjše. To se pravi, to se zmanjšuje, pričakuje se tole manjše, vsaj v teh zimskih mesecih, kaj se bo dogajalo naprej, ne vemo. Je pa res, da je ta industrija, metalurgija in ljevarstvo, preko 70% izvaža. Se pravi, izredno velik izvoznik. Še nekateri celo več, nekateri manj, v principu gre pa za tak in tak odstotek. Pa seveda velike razlike so med posameznimi ljevarnami, recimo sive ljevarne, so v slabšem položaju, kot so neželezne ljevarne. Številke, ki jih pogledamo za leto 2011, 2012, same po sebi niso tako slabe, kot bi rekel, ampak če pa malo podrobno pogledaš, se recimo prihodki v letu 2011 v tej proizvodnji kovin so se povišali za okrog 21%, vendar odhodki pa 20%, stroški materijala, blaga, storitev 26%, skor 27%. Se pravi, tiste številke, ki so lepše v prihodkovnem delu, v odhodkovnem so pa katastrofa. So tle noter moramo iskati rezerve. Plače, jaz mislim, da naše, jaz kukaj jaz poznam, pa vem, plače so takšne, da so dosti kulturne, bi temu rekel kulturne, kukaj se lahko temu tako reče, ampak tisto, kar se ustvari več, se tudi nekaj deli. Se pravi, ni to, da bi nekdo ustavljal, pa nekdo ne hotel dati, ampak kjer pač ni. Zdaj, tega se mora zavedati, je pa seveda ta zahteva skej za kovinske materijale v tem momentu, bi rekel, kar malo ne bi lahko velika. In jaz mislim, da v teh številkah se bomo težko pogovarjali. V nekaterih bi se lahko, ne govorimo o tem, da se ne bi pogovarjali, pa ne bi pogovarjali, vendar moramo priti na neko realno številko. Jaz pa na realno, ki bi jo tudi lahko pristal ali pa ne bo, jaz ne vem, zdaj težko rečem. Mnenja so pa mojih podjetij zelo deljena. Od tega, da bi se pogajali, ene se ne bi, skratka, zelo različna sva od situacije, kakršno imajo. Nekateri imajo takšno, da dejansko tudi en evro več ne bi mogli imati, ker ga nima. Ob zaključku pogovora z novinarji je predsednik Gospodarske zbornice Slovenije magister Samo Hribar Milič poudaril. Tisto, kar bi v tem trenutku, ko recimo prihaja do nekih sprememb, kolikšne bode, ne znamo oceniti, bi želeli, da ne bi samo zamenjali politično elito,
ampak da bi prišlo do prave katarze. Katarze, ki bo pospremljena z temeljitim očiščenjem preko pravnega in sodnega sistema. Žal, samo zamenjava ene politične elite za drugo politično elito v Sloveniji ne bo pripeljala do neke nove razvojne paradigme, do neke nove razvojne poti, če ne bomo, to je, kot pravimo, kondicije sine qua non, izpeljali pravno očiščenje. Mi potrebujemo predvsem ključno pravno katarzo, ki bo realizirana z sodnim epilogom vseh tistih, ki so najbolj odgovorni za to, da je Slovenija, kar se tiče konkurenčnosti, tako nizko.